Ste že pozabili, da evropska civilizacija izhaja iz krščanstva? Dobrodošli v stoječih evropskih novicah. Zahodna civilizacija je splošno sprejet pojem za eno od civilizacij, ki so se razvile v zadnjih 2000 letih in ki še zmeraj obstajajo. Vanjo se prištevamo tudi Slovenci, svojo zgodovino in kulturo, kar pomeni, da sprejemamo in priznavamo njene posebne politične, socialne in moralne vrednote, ki sestavljajo kulturno nadstavbo te civilizacije. Na njo se sklicujemo, ko utemeljujemo svojo osamosvojitev, narodno samobitnost in identiteto. Razvoj evropske civilizacije moramo razumeti tako, da prepoznavamo v srednjeveški civilizaciji njeno prvotno obliko. Njen del smo po kristjanjevanju in s politično-socialno vključitvijo v sveto rimsko-nemško cesarstvo postali tudi Slovenci. V krščanstvu je dobil navdih tudi oblikovalec evropske zastave. Uradni organi Evropske zveze ne upoštevajo svetopisemske razlage kot mita. Oblikovalec zastave Arsen Hec je kljub temu priznal, da je bil ta mit vir navdiha. Blazon, ki ga je leta 1996 izdala Evropska unija, opisuje zasnovo – na modrem polju krog 12 zlatih kefljev, katerih konice se ne dotikajo. Blazon je heraldično strokovna, v heraldičnem jeziku izražena besedna predstavitev grba. Le bazon ima pomen pravno veljavnega dokumenta, medtem ko je grb pravzaprav slikovna barna predstavitev blazona. Pravno torej grb lahko uveljavljamo le z dobrim, strokovnim napisanim blazonom, brez tega ga tudi ni mogoče pravno ščititi. Evropska zastava je sestavljena iz kroga 12 zlato-rumenih petkratih zvezd na modri podlagi, ki predstavljajo popolnost, celovitost in enotnost, ter ni povezano s številom držav članic, torej se ne spreminja glede na širitev Unije. Zastava spominja na 12-zvezdno aureolo Device Marije, kot je opisana v knjigi Razodetja, poslednji knjigi Svetega pisma, ki pravi: na nebu se je prikazalo veliko znamenje, žena, ogrnjena s soncem in luno pod njenimi nogami, na njeni glavi pa venec 12 zvezd. Knjiga Razodetja. Zame zanimiv je tudi datum, ko je bila zastava sprejeta. To je bilo 8. decembra 1955, ki se upada s katoliškim praznikom čaščenja brezmadežnega spočetja Device Marije. Enotnost, ki jo predstavlja zastava, se prepleta tudi z medsebojnim sodelovanjem in povezovanjem. Še posebno je pomembno medgeneracijsko sodelovanje in spoštovanje. Mlade moramo poučiti, da so vrednote tiste, ki Evropo in evropsko civilizacijo delajo drugačno, bogatejšo. Spodbujajmo mladostno zagnanost in tlakujmo pot novim spoznanjem, pri tem pa ne pozabimo na pomembno, nepogrešljivo modrost starejših. Ohranjajmo zavezanost slovenstvu, bogati slovenski tradiciji, slovenski identiteti kot tistimi vrednotami, ki nas povezujejo tako doma kot po Evropi in svetu. Ne zanima me preteklost, zanima me prihodnost, ker je to kraj, kjer bom preživela preostanek svojega življenja.